moje ime je Miha in se nahajam v čudovitem slovenskem morju. Za mano je najbolj znan slovenski motiv za narazgledance, zraven mene pa največji slovenski kuhar. V sumo kategoriji. Miha, zakaj si ti v mini popaja oblečen? Ja, sorry, ko sem se hotel vklopati med domačine. Danes vam izdama trik za pripravo najbolj enostavne ribe na žaru. Ja, zraven pa še čudovit recept za solato iz lignja na žaru. Poleg vsega pa bova podelila še čisto nov Weber žar in to tako, kot se Darko trud shujšati, čist zastojn. Še stari koktel, jaz. Vse to in še več v Žar legendah. Mihec, daj poveti meni, zakaj si danes oblečen ko mini popaj. Ti bom takoj razložil, ampak najprej, najbrž ste opazili, da se nahajamo v Piranu, biseru slovenske obale. Biseru v smislu, da je dragocen, ker Darko je tudi biser, samo v smislu, da je v krogu, a ne? Darko, sem ti jaz zdaj povedal, da mislim, da je Piran absolutno najlepši slovenski kraj. Pa nisi zadnjič rekel, da je Bled najlepši? Ne se zdaj kar nekaj zmišljavati, bojo ljudje res mislili, da je to, a ne? Kako se lahko sploh karkoli primerja s Piranom? V Piranu je bil rojen Tartini, po Piranu pojejo pesmi Lahko noč Piran, v Piranu so snimali filme Piran Pirano, v Piran smo hodili kamulci, pešic, fijese po Pir, po Piranu so poimenovali ribo Piranja. A na tem svetu sploh kaj lepšega, si lahko zamisliš kaj boljšega pa lepšega, kot je Piran. Ja, 3 sekunde tišine. Vem, kaj razmišljate, vse v Piranu smo bili pa že 100-krat. Ampak, ljudje, to, da prijete do rampe, se prošetate do centra, spijete kafe na Tartinijo, pa greste domov, to ni Piran. Pridite za več dni, sprehodite se po stranskih ulicah, pojejte kaj, popite kaj in videli boste, da je Piran večkrat samo še ena lokacija za hiter lep selfie. Je kaj za ne vam selfie naredila, ali kaj? Ja, valjda, da bo vas, normalno. Dej sem. Ej, pa dej tako, da se bo še stolp videl. Tako ja, tako. Ajde. Pa dobro, zdaj pa še to, kaj? Ja, ker obstaja še ena stvar, ki sem jo pozabil povedati o Piranu, piranska sol. Dobro, se. V vsaki epizodi Žar legend bomo z Mihom pokazala eno tehniko oziroma en trik, kako se pripravi nekaj iz žara. Danes bomo naredila na trotelziher način ribo v soli. Riba v soli je trotelziher način. Ajš, kaj sliši tako zakompliciran, fancy. Riba v soli. Ne pa tako, kaj nekaj vržeš na rešetko, pa je kar je, ampak riba v soli. Riba v soli je ful enostavna, pa še dobro zgleda. Najboljše pri tej tehniki je, da ribe ne moreš niti izsušiti, niti zažgati. Ampak to imaš pa prav. Čisto vsakeč, ko imamo obiske, se meni vse prkur, pržge, razkuha, pa prime na rešetko. Pa mora pa žena razlagati, ampak drugač Miha ful dober peče. Oni pa tam sedijo, pa jejo ti žaganje, pa vsi nesrečni kimajo, veš. Točno tak. Za perfektno ribo v soli pa potrebujemo sol, vodo, ribo in uro. Za kilsko ribo, tako kot je, približno tukaj, rabimo 3 kile soli. 3 kile soli? Še dobro, da smo bliz solim. A grem jaz za vsak slučaj 1 liter morja slapet? Pa sol damo malo vode, da dobimo teksturo mokrega snega. Ti v teksturi mokrega snega, sred Pirana, se ljudje ne vejo, o čem govoriš. Predstavljajte si tako, kot eno gosto mineštro. Samo od njej ni nič razen soli, tako kot ena gorenska župa. To si pa zdaj ful dobro razložiti, sam vsi idejo. Ha? V pekač damo centimeter soli. To je to, kakor jo vsako zimo natresajo na moj dovoz cestari. Na sol pa položimo brancina, ki smo ga očistili od znotraj, gor smo pa obvezno pustili luske. Kar je super, manj dela več jela. Ribico na sol. Ha, lega, kaj ene ribi Tutankamon. Takole pa zgledam jaz, ko polet zaspim na beach volleyu, pa me otroci pokrijajo s peskom. Edino pravilo, ko delaš ribo v soli, je... Naj Darko naredi namest tebe? Ne, za vsak 0,5 kilograma porabiš 15 minut pečenja. Aha, če ima riba 1 kilo? 30 minut. Če ima 1,5 kila? 45. Če ima 1,73 kile? Hecam se. A veš, da si prav šmišal, ker ti je hrček v glavi za laufu. Joj, Darko, da ga nisem zbudil, da si ni revaš zaradi mene glež naziv. Žar se grejemo na enih 180 stopin. Potem pa našega kilskega brancina pečemo 2x15, torej 30 minut. Pripravljeni? Pozor! Zdaj! Joj, Darko, veš kako se počutim, kada sem v službi za nedoločen čas. Prav zares nič ne delam, sam čakam, da cajt mine. Ker se praktično brancin dela sam, bomo mi naredili eno solato iz lignja.
Ligan v solati, to mi deli. Sam da en meso v solati, pa je da best. Mislim, če ni polša, ne. Kako se pa naredi solato z ligna? Lovke orjaškega lignja smo pokuhali v juhi iz gomoljne zelenjave, dodali vino in lovor. Ej, čak, orjaški ligan, a to je kakšen bratranc tvoj? Za solato potrebujemo kuhan krompir. A veš, da je ta solata meni zmerno bolj všeč. Dušen por. V bistvu se ji sam reče solata. Suh paradižnik. Notar je vse razen solate. In olive. Ti, a už dal še kaj v cvirko notar? Na koncu še dodamo popečene lovke orjaškega lignja. Ka bi bile vse solate take. Vse sestavine zmešamo. Orjaški ligan. Tako. In začinimo z česnom, limeto, olivnim oljem in soljo. In vse skupaj dobro premešamo. Dobro premešamo, ampak dajmo hiter, princin čaka, Darko. Čas je, čas. Darče, jaz sem čist razburjen. To je tako kot kinder jajček, samo da je na mes čokolade sol, pa na mes igračke riba. Ampak presenečenje pa še zmeren bo, ne? A misliš, da bo dober? Bo. Ja. Pa ni preslan? Ne. A pa si zihar? Ja. Ker 3 kile soli je ipak zelo velik soli. A se ti vidi to velik soli? Ja. Ja, ker potem praviš, da to ne bo preslano. Pa je, ne bo preslano. Tako Darko pravi. Darko, tale riba je sočna k vici pjanga štrice na poroki. Pa ligan. Mehak, kot trebuh 50-letnika prvi dan fitnesa. Rahlo dimljen von, kot sveže prezračen kadilski kupe na relaciji Bukarešta-Belgrad. Miha, jaz pri tebi nikoli ne vem, ali je dobro ali ni dobro. Perfekten, odličen, pa prav nič preslan. Od zdaj naprej bom jaz vedno ribo delil v soli. Pa ne sam ribo, tudi vse ostalo. Ja, misliš, da bi lahko štrudel delil v soli? Kaj pa burger? Burger v soli na žaru. Ali pa jetrca. Kaj pa? Vsak dober strokovnjak za upravljanje svojega dela potrebuje dve stvari. Znanje in opremo. Pri nas Darko poskrbi za znanje. In opremo. Miha pa poskrbi, da na ni dolg čas in da nam hrana ne ostaja. Dobro, oprosti. Koliko ti moram še reči? Oprosti, nisem mogel vedeti, da boš pojedel unga brancina. Ne bi zdaj cel užaljen. Za znanje poskrbimo v Žar legendah, za opremo pa poskrbijo pri Vebru. Ja, in danes bomo enega legendarnega Vebra podelili tako, kot moja teta Brigita soli župo. Kar tako malo, pa z velik vesela. Vse, kar morate narediti, je to, da odgovorite na nagradno vprašanje. Ja, pa izžrebati vas moramo. Ja. Mislim, ne moramo nagraditi sam pameti. V komentarje spodaj napišite, koliko po Darkotovih navodilih minut potrebno pečte ribo v soli, če je ta težka natančno 3 kilograme. Torej, koliko minut je potrebno peči 3 kg ribo v soli po Darkotovih navodilih. Z malo sreče lahko dobite nov Weber žar. 3 kile, stari. To pa je komadina, veš, da sem kar malo lačen rate. Darko, si ti vedel, da je Tartini, no se sigurno nisi vedel, ampak Tartini klele iz Pirana, da je bil lastnik Stradivarke. Ene najdražjih pa najboljših violin na svetu in to jo je imel on. V Piranu, v Sloveniji, Slovenc, dobro, ime mu je bilo Giuseppe, ampak vse to je tako, kot Jože pa Jožef, a ne, vse, ka... Darko, ti mene sploh poslušaš. Darko, ti spiš? No, kaj? Ne poslušam te. Nekaj si si mi zamislil? Pa ja, nič tak brez veze. A dej, nekaj, nekaj, nič tak brez veze. Vidim te, da si zazrl nekam udaljavo svojimi učki, zdaj pa men govoriš, ah, nič tak brez veze. Povej, kaj si razmišljal? Pa nič, nekaj, tak brez veze. Kaj si razmišljal? Razmišljal sem, koliko soli bi rabo, da bi spravil eno tako 45-50 kilsko živalico not v so. Kako živalico? Tam, tak visoko, pa ful glasno. No? Pa ja, 45 kil bi bilo dovolj. To se ti malo hecaš, ne? Ne, prav imaš. 45 kil soli je premalo.
Prihi, Mihec, gremo probaj. Poj, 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 poj. A to je zdratizna brancina, pa si sem ti rekel uprosti. Pridi, Mihec, no nič ti ne bom naredil, pridi. Uprosti, Darko. Pridi. Pa uprosti, no.